Welcome back to my channel, guys. Tole je bil en moj morning routine in sicer, ja, pojela sem zajtrk, spila kavo. Tole je moj današnji make-up. Sem na poti v Ljubljano. Malo preveč časa sem si vzela z make-upom, tako da, ja, v bistvu se mi že kar malo mudi. Ok, jaz sem na enom mojno sprehodu. V bistvu dobro si eden izmed unih dni, ko bi najraš bila doma, ležala doma in ne šla v gym, ne šla trenirati. En izmed unih dni, ko dejansko, kaj je to motivacija, I don't know. In se nekaj, zakaj ne bi šerala danes z vami par nasvetov, kaj v bistvu jaz naredim, ko prije kakšen tak dan, ko nima motivacije za trenirati. Ena izmed stvari, ki je dejansko pri meni, ki nima motivacije, predvsem pomembna je to. A je ta nemotivacija predvsem posledica tega, da sem zmatrana, da so moje mišice zmatrane in da večkrat očitno rabim počitek. Ali pa je to posledica lenobe oziroma iskanje izgovorov. To sta dve stvari, ki jih je treba po mojem kar razčistati. Dore si definitivno en izmed unih dni, ko pa čiščam tisočen izgovor, zakaj ne iti v gym. Tako da ja, we're going. Onak nima motivacije in še vse ne vem, da pač moram narediti ta trening. Ponovat naredim en kratek trening, ali pa v bistvu čim manj vaj, kar pomeni neki 3-4 vaje. In naredimo v bistvu en krog ponavljanja teh vaj. V bistvu probam narediti trening čim bolj zanimiv, ker pač dejstvo je, da če že nimam motivacije, da grem, jo bom imela mogoče malo več, če bo trening vsaj zanimiv in exciting, right? In ja, in ena stvar je pa še to, da probam narediti trening čim krajši. Se pravi, da v bistvu ne grem v gym z namenom, da bom tam 2 ure trenirala, ker pač ne bom. In grem v bistvu z namenom enega kratkega treninga, se pravi nekaj od 30 do 45 minut. Ena izmed stvari, ki jo predlagam, da jo naredite, mogoče je to, da napišete komu, če gre z vami potrenirati. Why not? Mislim, trening v dvoje, oziroma če se pridružite kakšni vodeni vadbi, je super. Sploh, če vam promakuje tiste motivacije. Tudi sama grem včasih na kakšno vodeno vadbo. Ali pa napišem komu za kakšen trening in to je ena super stvar, kako v bistvu se spraviti v fitness in narediti res en super trening, če imaš v bistvu nekoga zraven, ki ti da malo več motivacije. Še ena stvar, ki se mi zdi kar dosti pomembna, je to, da hodite v nek gym, ki vam je exciting, ki je dost velik za to, da v bistvu lahko treniram svoj trening, ki mi ni treba vsak dan skrbeti, ali bom dobila prazno napravo, ali ne. Hodite v nek gym, ki pač vam da neko dodatno motivacijo za trening, je definitivno en velik plus. To bi moj odgovor na vprašanje, kaj narediti, ker nimate motivacije za trenirati, ne preveč komplicirati.
45 minut je po mojem tisti maksimum. Dajte vse od sebe in konc koncev naredite v zuni trening, why not? Vreme je že toliko lep, da dejansko lahko naredite trening tudi v zuni. Ne rabijo biti treningi dolgočasni, definitivno ne. Dajte uporabiti kakšno novo napravo, kakšno novo elastiko v gymu. V glavnem, dajte si narediti stvari fun, pač, kot pravim, gibanje je fun in treningi bi mogli biti zabavni. Ja, to je mojih par nasvetov, kaj v bistvu jaz sama naredim, ker nimam dosti motivacije za trenirati. Tako da ja, zdaj pa grem home in potem na en krajši trening. Sprav verjetno bo kakšen crossfit danes na sporedu, kakšna vodena vadba, ker I don't feel like doing anything else. V glavnem ja, guys, I'll see you in the gym. Hey guys, jaz glihkar končujem tale moj vlog in sicer včeraj sem bila tako zmatrana po crossfitu, da enostavno sem pozabila, da vlogam oziroma pač nisem imela niti energije. Tako da ja, danes ga urejem in danes gre gor na moj kanal. V bistvu prav uživam v snemanju teh daily vlogov in pa da noter kdaj vržem kakšen svoj workout. Res je fun in tudi urejati je definitivno zabaven. Tako da ja, let me know, če hočete videti več takih videov. In ja, followte me na Instagramu, na Facebooku, you already know that, guys. Ja, sem želim en lep zaključek tedna in pa I'll see you next time. Thanks, guys. Bye!